mislim, da so bolj pozitivni pritiski. No. Sploh mislim, da tukaj, ker pa žensko, malo bolj časneje, ko smuko in res slišiš, pač ljudi, ki v progi navijajo, mislim, da ne samo za mene, ampak tudi za vse punce jih slišimo od štarta do cilja in tudi še dodatno da tisti neki mali košček, da krizeš res, koliko pač lahko in pokažeš vse.